sem koj nisem malen. Kar jaz spomnim i vojna med njimi. Jaz sem drugače priseljen tle. Ampak mislim, da sem že čist njihov. Se moraš biti, drugače vam pa najdajalec, ne? So kar žleh tel gorjanci. Nik to, kukar bohinc. Samo, a veste koga? Največ otrok je pa lih mešenih med gorjancem pa bohincem. Bolj so sicer tisti, ko gorje šlejo, ne? Ampak tudi nam v bohin nič ne manjka. Veste, pa njena bohinka prava, ko gorje šli, da so šli z družino na morje. No, in tam jih, mislim, na Krknikama tako. No, in tam jih poprašajo, skod so. Otrok, kar rečete, zgori, foter tudi, mat pa z bohinom. Pa se Hrvat začut, pa reče, a gdje je to? Je to neka druga zemlja? So se razvajali na ta račun. Veste, veliko vem. Sem ne gostilničar. Veliko vam povejo, kako je bo v časah. Danes si pa še huj. Vsi mislijo, da imam jaz eno navadno gostilno. A ne, pa tmo ni tako. Za tenimi vrati se skriva marsikaj. Ampak tega ne vedo vsi. Še moja žena ne. Se moraš narediti finalca. Ne bo ne v življenju. Zdaj pa kar pozoren poslušajte. Pa kar boste slišali, pa videli, neč okoli govoriti, da nam je rekel, kakšen so gorjanci. Neč, zdaj pa moram iti, mar biti me že kdo prav žen čaka za šanka. Hajde, čau! Dobrodošli v moji skromni gostilni. Tukaj preživim večino svojega časa, kjer mi dneve greni moja žena Edita. Kaj pa moram drugega? Če sem bedak poročil lastnico te gostilne, jaz moram delati po cele dneve, ona pa lepo zapravlja denar. Pa sami ni nič hudega. Danes sem ji kupil rože. Ker se kar naenkrat okrog važna, da je samska. In veste, v vasi gre to hitro naokrog, ker bi vsi radi tole gostilno. Se moram narediti hinavca in potruditi za njim. Edita, ljuba moja, odloži metlo in pridi za hip sem. Nimam časa, moramo spraviti, kmalu odpremo. To je pomembneje, pridi sem. Kaj je spet? Tele zate. Kaj te moraš dati samo vodo? Ne, draga, zate sem jih kupil. Kaj si špičil? Nič, čebelica, a ti mar ne smem kupiti rož? Pa si spet zapravljal denar iz moje blagajne. Ne, mucka moja, kupil sem jih zate, ker te ljubim. Pil si. Ne, nikoli še nisem bil treznejši. Ali si ne spomniš, draga, kako sem ti kupoval rože, ko sva še hodila? Še kako dobro se spomnim. Vedno si mi jih dajal na kolenih in mi prisegal večno ljubezen. Ono sem. Daj, Reni, poklekni še enkrat zame. Moj Bog.
Edita, hitro v zadnjo sobo. Mihajla je tukaj. O, pa ravno zdaj! Bog ved, kaj bi pa ona rada. Mihajla, kje si? Kje se skrivaš? Tukaj sem. Pozorno me poslušajte. Se bom povedala samo enkrat. Izvedela sem, da bohinjci načrtujejo napad na Gorjanco. Lisica ti! Kje si pa to izvedela? Reni, pozabiš, da sem mešanica Gorjanke z bohinjcem. Veš, da imam svoje vire. Zakaj pa to? Sami ste krivi. Kaj ste jim pa ukradli sliko bohinjke z velikimi juški? Vsi vemo, da je to dragocenost za bohinjce. Kdo je me ukradel? Ja, vi, Gorjanci. Ja, samo jaz ne bom zraven. Kaj da ne? A si Gorjanc ali nis? Tiho! Baba trapasta. Pustimo zdaj to. Kdaj pa bodo napadli? To pa ne vem. Ja, pa bom zredi. No, samo všeč. Morda zaradi predpasnika. Na liceh imate zdravo barvo in na naju pogled oči, gospod Denis. Je popila nekaj kratkega. Dobra ideja. No, krasno. Sebi naljub, meni pa pozabil. Gospod Velik, kaj pa je vas prineslo? Polkovnika Štroma ni v pisarni. Vem, da ga ni. Sem ga videl, ko je odšel. Zato sem tudi tukaj. Pogovoriti se moram z vami na 4 oči. O, želite, da vas poljubim? Ne, kadar sem v službi. Ste prepričana, da ni nikogar tu? Seveda, popolnoma. Dobro, potem vam lahko pokažem. O, kaj pa? To je bilo pa bliskovito. Pa pokažem še enkrat. O, pa dajte. Kaj ste videli? Neravno.
tejle je original slike bohinjke z velikimi joški. V tejle je ponaredek. Dali ga boste polkovniku Štromu, da ga pošlje nazaj v Bohinj. Kaj pa, če bodo bohinjci ugotovili, da gre za ponaredek? Bodo ubili Štroma, ne naju. Gospod Flik, ste vi ukradli sliko? Je to važno? Ne, ni. Kaj pa original? Skrili ga boste. Jaz? Kaj ne skrijem takole debelo klobaso? Nesli jo boste gospodu Reneju, da jo skrije v klet z ostalimi klobasami. O, na vse ste mislili, gospod Flik. Rekli mu boste, da je ta klobasa moja in da naj se je ne dotika. Pripričani, da bo tam napadna? Seveda bo. Zakaj ne bi bila? Kdo bi hotel jesti mojo klobaso? Saj se me vsi bojijo. Saj me noben ne mara. O, gospod Flik, jaz vas imam tako rada. Za vas imam nekaj drugega v misli. Kaj pa, gospod Flik? Imam še eno klobaso. Ste pozabili? Kaj bo počela z njo? Pojedla, jo bova na večerji. Kako romantično. Klobasa v svojo srč. Pred nama je opojen večer. Vas smem zdaj poljubiti? Ne, s klobasami v rokah ne. Se vidiva zvečer. Kako da budem z rok? Ljubezen moja, kako bi ti mene tako gnetla? O, Rene, kako si močan. Je tvoje roke me tako fino stiskajo. Kje je moja žena? Je šla po nakup. Kako? Že spet? Jaz moram delati, ona pa zapravlja. Je rekla, da rabi nov klobuk. Že včeraj si ga je kupila. Rene, daj se boš ločil od svoje žene in poročil z mano. Bom. Samo ne še zdaj. Kdaj pa? Bil ste tako ljubi. Briši si roke, poglej, kakšna si. Če te pa tako ljubi. Jaz tebe.
Zajd v gostilno, pa boš videl. A ja, pa šminko imaš razvadno. Reni, pridite sem, govoriti želiva z vami. Kaj je tako nujnega? Vidite. Helga vam je razložila vse o klobasah in slikah unikale. Je prezgodavo, ponarejeno in užito klobaso, ne? Tako je. Ponaredek je označen s križcem. Prava je označena s krožcem. Užitna klobasa je označena s kljukico. To mi boste kuhali natanko 22 minut in pol za mojo nocojšnjo večerjo z gospodom Flikom. Original boste skrili pri vas v kleti, ponaredek pa poslali bohinjcem. Kaj pa če bohinjci ugotovijo za sliko? Ne bojo, ker bomo sliko poslali z vlakom, katerega bomo napadli. Kdo pa bo napadel? Uporabimo vas strani. Recite mi, Kareli, da s puncami razstrelil vlak, na katerem bo slika. In bohinjci, prve se govorili temu, Bodo, zakaj pa ne? pa so niso tako neumni. Ne, ampak Mikaela je pol bohinjka. Ona naj to uredi. Lovljeni! Tako osamljenega se počutim tam med temi dekleti. Lahko prisedem? Kar sedite zraven Reneja. Vidim, da bo policist prisel v naši mizi, zato dajem do vas, da vam prenesi. Mrzle in pozasta. Odite jim naprej gruberju. Recite mu, da ne biste nič nasile. Ročni gruber. Ja, Rene. Ne mislite niti besede. To ostane med nama. Meni lahko zaupate. Rene, norice prenašam. Kaj si ne de? Slišim, da vas bodo nabodli. Kdo nas bo napadel? Da bahinci. Pa sej to že vsi vemo, da nas bodo napadli. Ma zakaj ste jim pa ukradli bahiko z velikimi jaški? Saj jim jo bomo vrnili, no. Pohodiš, Zamujam? globokaj umijo. Ne. Danes pa ne. Danes je na vrsti moj nastop. Saj imaš zabeleženo. In pripeljala sem tudi nadobudnega harmonikarja samo. Boh ved kjerga. Še tebi se manjkalo. Če si navadni hlapec, imaš pivo. Pa noc ga imaš. No, a sva pripravljena? Draga, a pa ti res moraš danes peti. Ja, zakaj ne? Poglej, koliko gostov me je prišlo poslušat. Tebe? Komaj čakajo, da začneš. A res? Sonce
moja Fanika, bi se ti poročila z mano? Ja, koga pa trobe zlaž? Raj pripet pojem gin tonik. Zdaj zunaj že vsi spijo. A pa zdaj sem čisto še mokr. Pozorno me poslušajte. Saj bom povedala samo enkrat. Izvedela sem, da bohinjci mislijo resno. Kaj mislijo resno? Napasti gore stopovi. Stopovi? Jočeš Marija, pa ja ne naše gostilne. Ženska trapasta. Če bodo napadli gori, bodo vse gore šle v luft. Puf! Veste kaj, prisluškujmo jim. Daj, dvigni v posteljo. Zikaj se menijo za napad. Tiho, vešča stara! Hlapca iz postelje. Torej, kje je slika? Suši se obešena z ostalimi klobasami. Dobro. Pej ti nazaj v Bohan in jim rec, če jim sliko vrnemo, če nas potem ne bodo napadli. Sami ste krivi. Kaj ste jim povzeli bohinjko s velikimi joški? Vsi vemo, da je to dragocenost za bohinjce. Zakaj bi jim dali po naredek? Ja, pa ženska trapasta. Ne bomo tako hitro odnehali. Počakajte, pa pomirite se, no. Počakajmo, kaj bo rekel bohinjc. Recimo, da je slika na oblaku in da mislimo resno. Uporabi vse svoje čare, vse znaš. Kako pa ti veš, kakšne čare ima Mihaela? Dobro. Grem jaz zdaj preveriti, velja? Adijo. Edita! To nišče ne sliši. Stare ženske v težavah. A mi se ti prinese gin tonik? Ker dvojnega je naredil sem cajt mrh. Ti! Dobro, da sem še vedno tukaj. Prineš, kaj pa je vas prineslo? Govoriti moram z vami, s poročnikom Gruberjem in polkovnikom Štronom. Počakajte. Grem vprašati, če imate čas. Zunaj čaka Rene.
Vama? Seveda, kar pošli ga. O, super. Lahko boste vstopili. Gospod polkovnik, gospod poročnik, včeraj se nismo morali do konca zmeniti, zato sem zdaj prišel k vam. Kdaj bomo postali klobaso bohni? Čim prej. Je že suha? Kako? Suha? Si to vendar snega? Pa, če poskrbimo za še en ponaredek, enega damo gospodu Fliku, enega pošljemo v vodo in mi obdržimo original in smo bogati. Helga, ti lisica ti. Včerajšnji romantični večer z gospodom Flikom ni uspel. Kaj bi bilo vam romantično jesti klobaso v soju sveč? Saj ste imela marinado. Kecno res? Kje pa bomo dobili še ponaredek? Sekund. Bravo, Helga. Zelo ste se izkazali. Kaj pa, če gospod Flik ugotovi za našo spletko? Zaslišal sem svoje ime. Kaj nimate za povedati? Ah, nič, gospod Flik, rekel sem le, da se vaša klobasa hitro suši. Kdaj boste poslali klobaso v Bohinj? Jutri zvečer. Boste vi poskrbeli, da bo vse steklo tako kot mora? Jaz ne smem biti vpletet. Gospod Rene bo razstrelil vnak. Dobro, poskrbite, da bo narejeno tako, da bohinjci ne bodo ničesar posudili. Razumem, gospod Flik, meni lahko zaupate. Poročnik Gruber, gleda na Marico. Ves ta pogovor me je naredil tako zelo lačnega. Seveda, pojdiva. Gre z vama. Gospod Flik, nekam zamišljeni ne delujete? Skušam se odločiti, kaj naj naredim z vami, Helga. Kaj pa skrivate za hrbtom? O, nič. Gospod Flik, vas smem poljubiti? Naj bo, na kratko. To je bilo pa tako strastno, gospod Flik. Bilo je že bolje. Vas videli, gospod Flik. Da ničesa posumim.
No, vidite, kako je pri nas v gorjah. Vsi bi nekaj radi od mene in pričakujejo, da jim samo strežem. Pa saj rad strežem. Spletkarje pa tudi radijo, ne? Ja, saj povsod isto. Povsod se dobi kakšen pošten in kakšen hinavc v družbi. Važno je le, da te imajo ljudi radi in da lahko računajo na te. Potem si pa lahko privoščiš kakšen kiks, kakšno ljubico, ali pa dve. Važno je le, da žena nič ne posumi. Veste, jaz mojo lahko kar hitro okrog obrnem. Sej, drugače čist spletna, samo posluha pa res nima. Mini, kje je moja žena? Pri mami Fani. Zakaj? Dobro. Že nekaj časa me nisi poljubil in objel, Reni. Objeni me, takoj. Stopi na kručko. Reni, odkleni vrata, za katerimi tiči moja strast. Naj moji glavi zarputajo bobni. Deluje. Šepica, nekdo trka. Pojdi in pogledaj, kako je. Pozorno me poslušajte. Se bom povedala samo enkrat. Bohinc nam da samo eno priložnost, da se izkažemo. Če zamočimo, smo v pleji. Kaj da? Daj mi sliko. Danes večer jo moram z vlakom poslati v pol. Zaupa samo meni in mi verjame na besedo. Torej, o naši razstrelitvi vlaka niti besede. Jasno? Jasno. Jaz ne bom rekel nikomu. Mi tudi ne. Zakaj imaš pa ti samo toliko poslušalcev? To so moje punce. Popolnoma jim zaupam. One mi bodo pomagale podtakniti razstrelivo na vlak. Torej, kje je sedaj slika? Visi doli, v kleti med ostalimi klobasami. Mimi, pojdi to in nek prinese gor. Počakaj, punce, pojdite z njo. Mi ne zaupaš? Ti, pa vseeno, nikoli ne veš. Zrak je čist. O, Reni, končno sva sama. Lisica ti, a zato si zjagala punce? Reni! Tudi jaz ne. Živska trapasta, a no vidiš, da vsaj sebe pred današnjim večerom? Imate sliko? Imam, tukaj je. Je klobasa ta prava? Je, označena je s krožcem. Dobro. Punce, gremo v akcijo. Srečno, naj se vam nič ne zgodi. Bo pa ja načrt uspel, da bo že enkrat konec te vojne z bohinci. Vojne ne bo nikoli konec, samo bitka, upam, da bo naša. Gorjanci! Avsturi! Izdajalci! Vohuri! Fani, daj pomiri se. Fani, pomiri se. Saj sem čist mirna. Ti kaj zime?
Ja ne, v džintoniku me pa že navzemal. Fanika, A, ljubezen moja, jaz ti bi kupil cel svet, smo denarja nimam. Pustivni moje štepe, pa res ga zastonj nacejala. To imaš pa prav. Hej, kdo pa misliš, da si? Jaz sem rekler. Zakaj si imel svoj džin? To je moj džin za mojo mamo. Potem mi naredi dvojnega. Ja, prosim. Ja. Ja. Najlepša hvala, nasvidenje. Kaj je? Slika je na vlaku. O, hvala Bogu. A gremo proslaviti kot včasih? Ne! Počakaj! Edita! Še en džimping! Edita! Usmili se me vandarno! Edita, Večera je bila strašno živel. Oja, ko bo Bohinj dobil v roke klobaso brez slike, ga bomo vsi natrajsali. Kako? A načrt ni uspel? Ne. Vlak je šel v Bohinj s klobaso brez slike. Ajoj, to? Ja, jaz imam že zadosti teh klobas, teh slik, teh splet. Jaz bi samo mirno živel. Zaprto imamo! Odpremo ob 11. Grem pogledat, kdo je. Polkovnik in poročnik sta. Spusti jo notri. Ko bo Bohinj sprejel klobaso, bomo vsi razstreljeni v trenutku. Grozno mi je, ampak morala vas zapustiti. Pomagajte nam pobegniti. Zakaj opet jaz? Če nam ne boste pomagali, vas bom potunkal. Imate denar? Ima original in mesečno plačo od obeh. Dobro. Ki pa jih jedna,
pride za nama, mora pomiriti gospoda Flika. A je zelo jezen. Tako, da je še hoditi začel normalno. Ne spustite mi noter! A ja sam nic ne pojam. Urudil bi vam konjak, pa vem, da v službi ne smete piti, tako da ne svidem. Izrekam vam obžalovanje glede nočnih nesrečnosti. Imam pa dobre novice. Pa so res krasne, nasmiljenje. Moje novice so takele. Vlek, ki je prinašal vašo klobaso, so zbukali mahinci. So ga uničili? Od njega so ostali samo hroščki. Nekaj iztiril, ker so bile ternice v okvani. In ga je znalo. To moramo zaliti! Gospod Rene, kljub vaši ponovini se vse je steklo tako, kot se mora. Mimi, daj še gospodu Fliku en konjak. In kaj boste sedaj z originalom? Zagotovilo ga prodajmo. Če se karkoli zgodi, bomo vsaj denar imeli. O tem bom odločal jaz. Slika pripada meni. Še dobro, da imamo mi original. Komu ga bomo prodali? Bomo še našli kakšnega kupca. Konca se bomo mi fajn imeli. Daj ne nalivam še enega. Ne vem, če ne bi kar zapila. Slovenija! Odkudne vode tvoje, pozdravljamo te srca, iz hični pustna, da nam Slovenija. Na tebi pisam vode, Hilda, Ja, pa imate sliko? trenutek. Kaj, prej, Hilda? Oj. Božoš Marija, saj je Bohinjka brez Jožke. Ženska trapasta, taka ženska major.
enega imam na sumo. Misliva enako. Tisti, ki hodi po strani. Gospod Flok. Prosim. Ja? Razumem. Razumem, gospod Flik. Gospod Flik zahteva vse klobase, slikam ure, da mi jih takoj sedaj nesemo. Kaj? Sem vedel, da je bilo prelepo, da bi bilo res. Sem videla, da mu ne gre zaupati. Ja, nič. Igre je konec. Idita, pojdi po klobase in slike. Jih bom nimi nesla gospodu Fliku. Če hočemo mir v barjah in dober odnos, moramo to storiti. Dobro, Reni, saj imate prav, no. Moj Reni ima vidno prav. Samo, kako nam je mogel to storiti? Ne razumem. Pa ravno meni. Veste, Helga, mogoče je pa imel tudi on svoje razloge. Kakšne le? Kaj pa je, Helga? On je vendar bohinc. Zato vse te spletke. Kako nas je vse prinesel okrog. In to je storil meni, pa ravno meni, pa jaz sem ga ljubila. O, ne, tako se pa to ne dela. O, ne, to pa ne, to pa ne. Poročni Gruber, ste pa pili. Greva nekaj pojesti, pojdiva. Gospod policist, greste z nama? Z vesoljem. Idi tukaj imaš, hitro nesi. Kam pa greš? Gospodu Fliku nese klobase. Mene bi mogel poslati. Tukaj sem dlje časa kot ti. Jaz sem bolj žilava kot ti. Božička, se pomiriva? Premagam te z enim prstom. S katerim? Teme. Mil dekleti! Mimi, ti imaš uprave? In ve, zdaj se pa to ne spodobi. Mihaela je tukaj. Pa kaj bi spet rada? Pozorno me poslušajte. Se bom povedala samo enkrat. Položaj je resen. Čim prej se moramo znebiti vseh klobas, ker je gospod Flik ugotovil za naše spletke. Jaz se tega ne vem več. A ja? Tako? Pregloboko si zabredel, da bi se daj vstopil. Zaradi tvojih nesposobnosti smo vsi nadrajsali. Zakaj pa nam nisi povedala, da je gospod Flik pravzaprav bohinc? Imam svoje razloge. Kar imeli, pojdi za.
Rene, počikati potrebuješ. Ja, ne bi bilo slabo. Kaj, če bi šla tja, kamor sva zahajala včasih? A v tisti hotel z majhnim gozdiščem. Ja, pa se spomniš, kako nam je bilo lepo? Ja, ni bilo slabo. Rene, če mene ne bi bilo več, a bi se ti zopet poročil? Zagotovo. Pa bi jo peljal v ta isti hotel, kjer sva bila midva tako srečna. Jo, iskajoč to srečo, tako bi si krajšal čas. A zaradi tvoje ljubezni do mene bi stisnil desnico, jo položil na prsi, ji govoril lepe besede, tako kot meni. Ne, Krenovičarka. Rene! Samo šalim se, draga. No, vidite, kako se je vse skupaj razpletlo. Slike nam ni uspelo obdržati, prodati in zaslužiti. Pa saj bolje tako. Kaj pa bi z vsem tem denarjem? Skregali bi se. Tako smo pa vsi nadrajsali, kot je rekla moja Ivet. Veste, vmes sva prekrila Ivetino nosečnost. Hvala Bogu, je prišlo do ene velike pomote. Zato sem se sedaj odločil, da bom zvest Iveti. Res si bom, mi ne verjamete? Bom, ja, ker je poštena ženska. In rada me ima, čeprav je včasih malo poseljen. Nič, grem zdaj zapret gostilno in k njej v postelju. Upam, da bo že spala. Kaj pa je Edita tako žalostna? Oh, nič. Rekel se mi, da se bom poročil z drugo, ko bo ona umrla. A bo umrla? Enkrat bo. Se greva približati malo v zadnjo sobo? Ne, danes ne. Najnega razmerja je konec. Reci, da ni res. Je, enkrat se mora končati. Za poletjem pride jesen, ko s kostanjo odpade odsušeno listje. Kaj pa govoriš? A boš drugo? Kako neki, vsak prost trenutek pomislim na te. Te objamem, te poljubljam, ti kuštram lase, čutim tvojo sapo na svojem licu in tvoje čvrsto telo na svojem poškropljenem predpasniku. Baš v zadnjo sobo!
kulturo vemo, koliko je dela, da vodiš en kulturen društvo. Ni donosno, ni zabavno, ni... bom rekla, da je več dela najbrž, kakor pa užitka. Sicer takole, eno takole predstavo, pa naredimo nam vsem odleže. Mateja, od vseh, ki imamo radi kulturo, hvala. Imam plon listek. Vse veste, kaj jaz doživljen počnem držati. 2 dni nazaj. Od nje. Sedaj gre pa zares. Vas že kaj stiska? Vse bo okej. Treba pa mora biti prisotna, zato smo še boljši. Danes ob 16. bo dom odprt, Marjeta bo že tam, lahko pride kdo že prej. No, Mateja to ni. Pred nami je zares lep kulturno obarvan bil, imejmo nasmeh do ušes in še čez je za pol že narejenega. 2-3 ure kasneje pa napiše. A kdo rabi nol pasu, a